spoštovana ravnateljica Srednje zdravstvene in kemijske šole, gospa Damjana Papež, vsi ravnatelji, tekmovalci in mentori, ostali dijaki in profesori, spoštovani gostje. Veseli smo, da smo lahko v letošnjem šolskem letu gostitelji 20. državnega tekmovanja kemijskih srednjih šol in srečanja mladih kemikov Slovenije. K mikrofonu vabim ravnateljico Srednje zdravstvene in kemijske šole, gospo Damjano Papež. Dober dan in prav lepo pozdravljeni v imenu naše organizatorice Srednje zdravstvene in kemijske šole na šolskem centru Novo mesto. Seveda smo izredno veseli, da smo ravno mi gostitelji jubilejnega 20. tekmovanja oziroma kemijade, kot se temu reče, in bi ob tej priložnosti rada še posebej med nami pozdravila goste iz Lendave, ki so se pridružili kot peta kemijska šola v Sloveniji temu našemu prečudovitemu druženju. Upam, da ste se vsi skupaj čudovito počutili v Novem mestu in da se boste domov vračali z lepimi in iskrenimi spomini na ta dogodek. Seveda pa naj ob tej priložnosti izrazim iskrene čestitke predvsem tekmovalcem, ki so se v tem času potili med parami in dimom in sajami verjetno v laboratoriju in ponovno dokazali, kako odlični kemiki so in kako pomembni znanstveniki bodo postali vsak hip. Čestitam vam, vsi skupaj ste že zmagovalci, saj ste najboljši predstavniki svojih šol, s katerih prihajate. Prepričana sem, da je današnje tekmovanje potekalo v duhu grškega reka, ki pravi, ni pomembno zmagati, ampak sodelovati. Še enkrat čestitke in srečno pot domov, ter se vidimo prihodnje leto v Ljubljani. Letošnji gostitelji smo Novomeščani. Ponosni smo na svoje mesto. Letos obeležujemo 650-letnico njegove ustanovitve. Daljnega leta 1365 je Rudolf IV. V ustanovnem pismu Novega mesta zapisal. V Božjem imenu amen. Mi, Rudolf IV., po milosti Božji nadvojvoda v Avstriji, Štajerski, Koroški in Kranjski, grof Habsburški. Sporočamo in naznanjamo s tem pismom vsem, ki ga vidijo, berejo ali slišijo brati, sedaj ali v bodočih časih. Zaradi naravne težnje smo še posebno naklonjeni, da pomagamo tistim, jih množimo in jim dodeljujemo milosti,
ki smo jih sami skupaj spravili in z ustanovitvijo novega mesta združili in utrdili. Zato, ker smo mi mesto imenovano Rudolfovo na novo ustanovili in imenovali po našem imenu, mu dajemo s knježjo močno tole pravo in zakone. Kar tujih ljudi pride v mesto in hočejo postati meščani, te naj mestni sodnik sprejme za meščane svobodno. Noben tujec ne more tožiti meščana s tujimi pričami pred sodiščem, če nima poleg tujih med pričami tudi enega meščana. Plemiči in neplemiči, reveži in bogati, morajo, kadar je sila, pomagati mesto popravljati, patrolirati in stražiti in mu dajati služnosti. In da bi se imenovano mesto povečalo na ljudeh in dobrinah, smo mu podelili milost in jo dajemo za nas in naše brate in dediče. Kdorkoli bo prišel v to naše mesto in se hotel tu naseliti, ta naj bo prihodnih 7 let, potem ko se naseli prost in svoboden. Zato smo mu zapovedali obesiti naš veliki knježji pečat na to pismo, ki je dano na Dunaju na ponedeljek po Sveti nedelji, po rojstvu Kristusu je 13. leto in na to v 65. letu, naše starosti v 26. letu in naše vlade v 7. letu. Mi, imenovani Vojvoda Rudolf, podkrepimo to pismo s podpisom naše lastne roke. Prav tako, kot je mavrica pojav, ki se mu ljudje vedno znova čudimo in ga občudujemo, smo tako v zgodovini, kot danes, zaznamovali utrip življenja drug drugemu z raznovrstnimi običaji, navadami, spretnostimi, znanji. Vsaka barva mavrice je zase lepa, a vse skupaj tvorijo harmonijo barv, ki nas tako navdušuje. Tudi v šoli smo dijaki z raznovrstnimi spretnostmi, ki jih razvijamo v želji, da bi bili dobri, boljši, najboljši. Pogosto stremimo k zgledom iz zgodovine. Velik ozornik nam je tudi olimpionik Leon Štuker. Po njem smo poimenovali tudi športno dvorano. Ko nam uspe uresničiti zadani cilj, si kar predstavljamo, da bi nas za dosežke na področju gimnastike pohvalil. Tudi dijakinja Lara Žibert, ki je dvakratna šolska državna prvakinja v gimnastiki v šolskih letih 2012-2013 in 2013-2014, ter aktualna šolska državna prvakinja v skokih na mali prožni ponjavi, je že začela stopati po njegovi poti. Če mojster dela vajo, dovršenost gibov, skladnost z glasbo in spretnost obvladovanja svojega telesa so tisto, kar bi si vsak od nas želel. Ko zgleda tako preprosto, lahkotno, pa vendar v svoji skladnosti nakazuje ure trdega dela, kot nam je pojasnila dijakinja Sara Škaler, ki je dosegla bron na šolskem državnem prvenstvu v akrobatiki v letošnjem šolskem letu in je redna udeleženka finalnih tekmovanj. Thank you.
Raznovrstne spretnosti pa negujemo dijaki tudi na področju glasbe. Radio povežemo s kulturnim dogajanjem in tako poskušamo, kot so nas učili že predniki, dvigniti zavest o pomenu kulture, umetnosti, športa in znanja. Videl blišč in videl bedo. Veliko krajev sem spoznal, na vzhodu in zahodu. Mnogo dobrih sem spoznal ljudi, ki so me tolažili. Kadar imel sem žalostne oči, ko domov sem si želel. In ko potepam se okrog, ko je noč in zvezde gledam, spomnim se na svoje mesto, mislim na prijatelje. Grem domov, v novo mesto. Grem domov v novo mesto. Tudi ples je tisto področje, ki je nam, mladim, blizu. Vsi, ki jih druži ljubezen do plesa, svoje veščine najraje vadijo in pilijo v plesni dvorani. Tako nas vedno znova presenetijo z novo koreografijo. Tudi danes so dekleta pripravila za nas prav posebno točko, s katero želijo prikazati harmonije glasbe, ritma in športnega gibanja. To infinity, you know the roof on fire. We go boogie, hoogie, hoogie, jiggle, wiggle, and dance like the roof on fire. We go drink drinks and take shots until we fall out, take the roof on fire. Now baby, get my booty naked, take off all your clothes and light the roof on fire. Tell them, baby, I'm on fire. I tell them, baby, I'm on fire, oh. Fire.
Pomerile so se štiri šole s svojimi ekipami. Na oder vabim ravnateljico Srednje zdravstvene in kemijske šole, gospoda Jano Papež, da podeli nagrade najboljših. Vse nagrajence prosim, da po prejemu nagrade postane na odru. Tretje mesto si delita Žan Bevcar iz šolskega centra Celje, Srednja šola za kemijo, elektrotehniko in računalništvo pod mentorstvom gospe Irene Drofenik. In Pija Kržan iz šolskega centra Novo mesto, Srednja zdravstvena in kemijska šola pod mentorstvom gospe Melite Miklavčič. Za nagrado prejmeta dve vstopnici za bazen, za bazen Terme Krka za dve osebi. Drugo mesto pripada Lovru Klobučarju iz šolskega centra Novo mesto, Srednja zdravstvena in kemijska šola pod mentorstvom gospe Melite Miklavčič. Za dve osebi in praktične nagrade. Najboljši pa je Peter Robič iz šolskega centra Celje, Srednja šola za kemijo, elektrotehniko in računalništvo pod mentorstvom gospe Irene Drofenik. Za nagrado pa prejme izlet na Dunaj za dve osebi in praktične nagrade. Čestitke zmagovalcem in njihovim mentorjem. Med poslušanjem pesmi Dan ljubezni v izvedbi pevskega zbora Srednje zdravstvene in kemijske šole na oder vabim tudi mentorje tekmovalcev za skupno fotografijo. Oh,
sodelovanje podeljujemo priznanje in praktična darila tudi vsem ostalim dijakom. Prosimo dijake, da pridejo po priznanje. Iz gimnazije in srednje kemijske šole Ruše sta tekmovala dijaka pod mentorstvom gospe Jožice Gibičar-Gert, Andrej Zidarič in Ivana Goričan, ter pod mentorstvom gospoda Sama Robiča, Katalin de Bernardi. Iz šolskega centra Ljubljana in srednje strojne in kemijske šole pa so se tekmovanje udeležili pod mentorstvom gospe Helene Prevc, dijaka Tjaša Koželj in Uroš Repuš. Ter Andrej Grebenc pod mentorstvom gospe Romane Mele. Iz šolskega centra Celje in srednje šole za kemijo, elektrotehniko in računalništvo pa je sodelovala tudi tekmovalka pod mentorstvom gospe Irene Drofenik in sicer Branka Hudej. Iz šolskega centra Novo mesto in srednje zdravstvene in kemijske šole pa je pod mentorstvom gospoda Janeza Barviča sodeloval tudi dijak Sandi Selan. Za vse prosim še en topel aplavz. Prišli smo do konca. Želimo vam prijetno popoldne in srečno pot domov. Ko pa se boste peljali po ulicah Novega mesta, le ozrite se in poglejte, na kako lepem delu Slovenije se razprostira naše mesto. Nasvidenje.